Čokolada, vanilija, jagoda, to je ena slada. Okrogla, kvadratna, vseh oblik, tako nebeški je njen dotik. Ko se dotakne našega jezička, takrat se naš želoček že pošteno nasmiha. S temi sladkimi besedami, s tole odom, kraljici med slaščicami, torti, vas spoštovane in spoštovani, prav lepo pozdravljam v imenu vseh organizatorjev na Sladki Istri, prireditvi, ki tudi letos vas ne bo razvajala samo s sladkimi mojstrovinami, ampak tudi letos je pripravila samo za vas delavnice, pa predavanja, tekmovanje, plesne točke, glasbene točke, vodene oglede, skratka, ni da ni. Pripravili pa smo vam, kot še rečeno, tudi predavanja, ki ne bodo obogatila le samo vašega znanja, ampak tudi vašo. Imam to srečo, da sem še užil nekaj tistega stika s tortno kulturo, ki ga danes nimamo več, tako rekoč, se pravi s tortno kulturo 19. stoletja, ker so bile nekatere moje prednice, vključno tudi z mojo mamo, zelo vešče teh mojstrovin, če vem tako rečem. Druga stvar je ta, da smo danes tukaj tudi kolegica Kodeletova sedi, zaključili z Iva kolegica Cvidakova, smo zaključili z ocenjevanjem tort, ki so prispeli na tečaj tukaj v Kopru. Čez dobro uro in pol, dve uri se bo že izvedlo, kdo je zmagovalca. Ta natečaj je spet pokazal, kje smo danes tortno kulturo na Slovensku naredil, da se bo približal tistemu, kar mi je bilo nedosegljivo. In videl, da je ta proces rekel neverjetno dolg in da še po drugi svetovni vojni mi smo ogromno analizirali teh starih fotografij, vidimo, da na zlasti na razvitih predeljih Slovenije, na vaseh, v vaških porokah, pa tudi bogatih vaških porokah, še vedno svatovska pogača, ki pa postaja podobna torti. Imamo primere v arhivih naših strokovnih, da ima torta, da ima svatovska pogača že svečeno zapičena. To, ker v tradicionalni pogači je bilo popolnoma nekaj nepojmljivega, so ne svečeno zapičene, tudi za rojstni dan, recimo, da jih je nekdo upihnil, se pravi, bil to boljši kruh, sladek kruh, okrašen na način žovendi, vsi v to smer. Konc je teh, kot rečemo, coffee table books, po angliško se pravi knjig za načajno ali pa nakavno mizico. Danes gre vse v to smer, spet se formati manjše, da so priročni, da ga daš v žep, no se zadnje, da ga na tistem delovnem pultu lahko odpreš, uporabiš, jo odpreš, namreč knjigo in tako naprej. 13. poglavje nosi naslov torte. Tortna moda, ko je ta knjiga šla v tem času v Evropi, se je začela, je bila močno uveljavljena, na slovenskem zelo neznana in v tem 13. poglavju je reci in piši 14 receptov. V tej knjigi je samo en recept za eno lončnico. Zakaj? Zaradi tega, ker je vodnik videl, da je nesmiselno pisati recepte za eno lončnice. Ker je hodil po Sloveniji in je videl, vsaka vas, ko je koč, je imela svoje eno lončnice. To je bila, bi rekel, hrana za preživetje. To so gospodinje, bi rekel, iz tiste eksistenčne nuje znali pripravljati glede na letne čase in tako naprej. In bi bil pravi nonsens, on v tej knjigi začne noter učiti.